In vprašanje je vedno zelo podobno. Ej, stari, a bi ga imel? Dobro jutro. Se naj ko ne začnem. XC40, ta bo danes, se mi zdi, v prvem planu pa en paket bi moral zdaj dobiti. So mi klicali. Kva sem zmahan, stari. Zajebava me jetlag iz Singapurja, veš? Evo ga, ded zapelil ulico. Zakaj pa Rickard, stari? Se da v splaco zabrn. Zdaj, ko je samo eno vam, ko? Hvala. Hvala. Ajde, čau. Nice surprise, gross basket. Ja, tako je odprl, nam čakal na unboxing. Plastika, plastika, plastika. Wait a minute. Dragi Ciril piše, vidiš? Dragi Ciril, celotna ekipa gross basketa ti želi vse najboljše za tvoj rojstni dan. Ti pošiljamo dres za ta prave džeke. Lepo praznuj in se kmalu vidimo, gross basket team. Stari, kaj hud! Kamer je šel bek! Black on black, dres od Bullsov, tega še nisem imel. Ej, gross basket peoples, you is the best. Kaj sem vsevaj. Nekaj pa gruntam, ne? A ni hecen, kako pri nas nimamo neke... Ne bom rekel, da je nimamo čist nič, ampak zelo malo te kulture nošenja športnih dresov, ne sem takrat, kaj greš na tekmo. A veš, pri Američanih čist druga zgodba, ne? On dres nosijo tako, pač... Posod, ne sem takrat, kaj je game day. Okej, jaz moram iti. Pa okej, moramo avto pojeti. Le, tole je pa en najlepših SUV-inkov na slovenskih cestah. Tukaj pri Gost Martuljku, veš kjer? Pa ki si ti pol na levi strani, ki se pedeš proti Kranjski Gori, prikažejo Julijske Alpe, pismo, če to ni en najlepših prizorov pri nas, pa bo tudi noj. Gostilna in pizzerija Jožica. Bikers Welcome Terasa. Pizza Gale Restaurants, Apartment Rooms, Bankomat Gorenska Banka, Cafe Hasbrand, Gostilna Jožica. Vedno Coca-Cola, T-Bone, Rebuy, Petit Tender, sveže postrvi, fuži tartufi. Vse sem prebral, kar piše na bajti. Lej, zdaj se recimo pelem po fejst razrukani cesti, zato ker pač vse skupaj prenavljajo, vidiš? No in na takih podlagah, pa ne samo na takih, tudi na asfaltni cesti, kako mogoče ni idealna, pa takih vsi vemo, da je velik, se ta avto obnese odlično. Moram priznati, da blaži v nulo. Pa pod štreko, kam pridem, če grem tukaj? Tele en kolovo, sem mislil, da ga lahko ponucam. Zdaj mi ne bi bilo treba, ne, ampak če sem že na takem hudem off-roadu, bom dal off-road program gor, kva se zdaj zgodi, ne vem, kva se zdaj zgodi, to mogo jaz vedeti, ne. Logo, logo, dec leze, kada je ta velik? Veš kaj, jaz mislim, da je to to. Okej, vem, XC40 je bolj tak fin SUV, zato mu takle teren vredno ne bo doskrat nasprot pršil. Zdaj pa doze banci je, kakšen je XC40, aj za kaj, ali ni za kaj, kaj si v njem mislim jaz. Spoiler alert, že kot začetka bom povedal, da je avto kar orek. Najprej s kom ima upravka? Veš, konkurence sploh ni toliko malo. Kva imamo? Lexus NX, Mercedes GLA, Audi Q3, Range Rover Evoque, Jaguar, ima E-Pace-a. Verjetno ima tudi pri BMW-ju kaj zapovedati. Konkurence kakor češ, ampak moram reči, da se je kar dobro zoprstavlja. V dizajnu ne bom zgubil preveč besed, ljudem je načeloma zelo všeč. Tukaj, če nimaš nič proti, bi dal jaz kar tam zap. Lega žuška. Veš stran. Kar se konkretno tega avta tiče Air Design, kar pomeni ta športna oprema, dvolitrski dizel, 140 kW, je tam okolo 190 kojnov, sem rekel 190. 190! Veš, tukaj gor je značka Air Design, zraven pa še AVD, kar pomeni, da ima tu štirkolesen pogon, pa avtomatski menjalnik, 8-stopanski. Te drugo roko kažem te ostale tri prste. V osnovi je to pravzaprav en najdražjih paketov, ki ga pri tem avto lahko dobiš. Zdaj, kar se prostora tiče, veš, kolesa sta potisnjena v obrob karoserije, tako da je medosna razdala, kljub temu, da ima avto sam 4,4 metra, sam 7 cm kraša pri tisti od XC60. Tako da placa v druge vrsti je dost. Mogoče se ima za tak nekaj priješ pa zadi do kufra. Za 430 litrov ali tam nekega je. 430 litrov zgleda nekako takole, tole je moj ruzak, zadi imam tam majhen letalski kavček. Pa lahko pregradiš, zato da ti kakšne stvari ne lafajo sem pa kaj, če se peleš v ovinki. Kaj prijemo pa do ovinkov pa do vožnje, že prej sem pohvalil, da je fejst udoben. Tiste, ki vas ima več tehnika, zanima spredi McPherson, zadi več vodilna prema, kaj se ji reče po angliško multilink. A kaj to multilink pomeni? Če zelo poenostavim, vsak kolo, ne, več vodil držijo pa nadzirajo kolo boljše. Več udobja, več stabilnosti, več športnosti, več vsega boljš. No in ko pridemo do športnih voznih lastnosti, stari, moram reči, da me je XC40, sem že malo pozabil s prve vožnje, da me je malo presenetil. Kaj ti prestavaš iz programa Comfort v Dynamic, je razlika res velika. In jaz priznam, da se teh voznih programov ponovat zelo redko poslužujem. Zato, ker ponovno niso dosti učinkoviti v tem avtu. Tako da mi rekel, prijetno presenečen sem bil, no. Zelo lep flow ima ta avto čez ovinke. Nisem se zelo tudi bi rekel, o, daj mi več. Feeling, feeling je ta prav in to mi je bilo fajn. Ok, Ciril, ne opravlja skat Felton, ne prav? Aaaaaa.
Kaj dec, a še jih to še predal? Enače, zdaj pa na zelence, mal delat, materi razrukane. Pa pa dam. Ta dec na motorju, veš, kdo je to? Se Bagoroša poznaš, a ne? Stari, spet ga serješ. Drugo ne vem, pizda. To je, ko dela z motorjem take stvari, ki jih fiska v resnici ne dopusti, ampak njemu pa nekako rata. Jaz se pa stelim okrog vozim. Ta oranžna zadeva je Citroenov DAK, to je na en način karavanski spaček, letnik 85, tak orang doživetje. Ne samo zato, ker se ful nagiba, pa ker je noter vse staro. Pač ima ta pravo dušo, ta avto, pa se je fajn z njim družiti. A kje smo, ti pokažem? Veš, tukaj je ekipa, tamle je Rok. Na plan imamo, Bagoroš bo z motorjem se bo ustavil, pa bo naredil salto, pa mi je predal palco. In to je to za danes. Mi smo posneli, ura je 19.13, ker pomeni 15.07, a mi klava še koliko, 2 ure 10, 2 ure 20 stran. Jutr! To sem pa to komi čakal. Jutr? Pa jaz punce nekam pelim, to se veselim. Ajde. Hotel sem samo še eno stvar povedati. Velikega prehu tale avto XC40 dvigne takole, ki se z njim kje pojavamo. In vprašanje je vedno zelo podobno. Ej, stari, a bi ga imel? Pa pa začneš gruntat, ne? Pa malo prešteješ tekmece, ki so vsi povrst zelo kompetentni, vsak na svoj način, ampak če bi moral zbrat pismo, moja bi tega zbral. Ne navijam, ampak tako, ko gruntam celostno, se mi zdi, da mi zelo sede.